Glejte, jaz mislim, da je ta razprava dobrodošla, da pa je bomo danes zelo težko merodajno zaključili, ker tukaj ni kompetentnih sogovornikov. Jaz mislim, da bi moral biti tukaj direktor oziroma predsednik uprave ali pa vsaj člani uprave, ki so za to področje zadolženi. Gospod Praprotnik je namreč del tega problema, ne? Zaradi katerega sploh obravnavamo to točko in zelo težko tukaj daje merodajne odgovore. Gospod Med je v tem dopisu, ki ga je poslal, zapisal med drugim tudi naslednje. Sicer je to en citat, kjer citira sam sebe. Izjavo naj bi dal 16.12.2015, decembra letos, ki še bo, verjetno je to napaka. Je bilo to lani. A lahko, ja. Se pravičujem, gospod Janša, a lahko gospod Pintar? Sej, koalicija bi tako pauzo vzela pred odločanjem, tako da bomo je ta posvet mest nepotreben. Sedaj, gospod Med je zapisal naslednje. Poiskali bomo odgovorne, da bodo za ta visok znesek bančne luknje odgovarjali. Jasno želim povedati, da nimam nobene težave z ugotavljanjem odgovornosti, kdo je v bankah povzročil škode za 15% BDP-a, kolikor bo davkoplačevalce stala sanacija bančnega sistema. Veliko postopkov že teče. Naša javna zaveza je, da bomo takoj ukrepali v smeri popolne podpore vsem, ki se ukvarjajo s preiskovanjem teh stvari. Torej, javna zaveza, da bodo ukrepali v smeri popolne podpore vsem, ki se ukvarjajo s preiskovanjem teh stvari. Tako predsednik uprave, zdaj njegov predstavnik tukaj, ali karkoli že je, gospod Praprotnik, pa pravi, da je vse bančna tajnost in da je potrebno podatke dobiti samo preko sodne odredbe. Banka je tudi zavrnila dostavo podatkov preiskovalni komisiji, ki se zakonito ukvarja z temi preiskavami, sklicujoč se na bančno tajno. Zanimivo pa je, da je podatke, ki jih čiti isti zakon, brez problema dostavila Banka Slovenije. Kar se da pomeni, da so te besede gospoda Medja tukaj navaden pesek uči. In jaz predlagam, da danes ne zaključimo se, oziroma obravnavate točke, dokler gospod Medja ne bo pojasnil diskrepance med tem, kar javno govori in obljubla, in med tem, kar dela. Težave, ki jih je imela policija, ki je morala s sodnimi odredbami pridobivati podatke, ki so jih, enake vrste podatkov, ki so jih nekateri mediji, recimo Dnevnik, istočasno objavljali, pa to zgodbo pa poznamo. Zdaj, gospod Praprotnik je na začetku govoril o tem, kako je to vrstna dejavnost, za katero je bila sklenjena pogodba z zunanjim izvajalcem oziroma s podjetjem RUR, pomembna, kako je pomembno delovanje notranje revizije, kot je on opravlja, in nadzora. Navajajo je tukaj mednarodne korporacije, ker so zaradi tega, ker so pocenili te probleme, imeli velike težave od Volkswagena do farmacevtskih multinacionalk in tako naprej. Zelo bombastično se je to slišal. Zato bi ga sprašal, glede na to, da je proučil se te primere očitno, ali naletel na kak primer, da je katero teh multinacionalk za notranji nadzor angažirala bivšega novinarja, za zunanjo revizijo pa bivšega razpitega kriminalista, ki je za to delo potem naprej zaposlil ali pa angažiral ljudi, ki nimajo nobenega finančnega znanja. Torej je kak Volkswagen, Novartis in tako naprej, mogoče ravno podobno, glede na to, da se je skliceval na to prakso. Zdaj po pač podatki, ki so bili javno objavljeni, je gospod Kos angažiral za delo v Novi Ljubljanski banki gospoda Francija Odra, nekdanjega miličnika in kriminalista, ki nima nobenih finančnih izkušenj, Romana Praha, ki ima teh izkušenj še manj, je pa znani za Ferevič Holmec, Zvonka Raksandiča,
mislim, podoben kaliber. Srečka Smodiša enako. In mislim, da je tudi gospoda Volmuta, ki je znan iz tiste velike afere, ko so se odkrile nepravilnosti v kriminalistični policiji v Kopru. To so pač ti zdaj strokovnjaki, ki bodo, oziroma ki že preiskujejo slovensko bančno luknjo. Pogodbi, ki ste jo sklenili z gospodom Kosom, je tudi detektivska dejavnost. To podjetje ni registrirano za detektivsko dejavnost, da je vaš izgovor, da v primeru, da se bo to opravili, bodo oni našli pod izvajalca, je smešen. Ta pogodba je v tem delu nezakonita. Zdaj, po enakem ključu lahko z gospodom Kosom sklenete pogodbo, ker bo tudi, ne vem, prevoz velikih količin gotovine, za kar Kos seveda ni registriran, ampak bo dobil pod izvajalca. Ali pa za oskrbo vaše restauracije ga tudi lahko najamete potem, ker bo zato pač dobil pod izvajalca. V tem delu je pogodba izredno nezakonita in zagotovo ne bi smela biti podpisana. Zdaj, kar se nagrajevanje tiče, pa bi jaz sprašal gospoda Dragonja kot predstavnika vlade, ki je včeraj tukaj, ko smo obravnavali prejemke v slabi banki, nekajkrat zatrdil, kako ta politika nagrajevanja v slabi banki ni bila v skladu z politiko nagrajevanja, ki jo ima vlada. Bi ga direktno vprašal, ali se mu zdi ta pogodba z podjetjem RUR, z izvajalcem, ki nima nobenih tovrstnih resnih kvalifikacij, glede na znana dejstva. Ali se mu zdi ta enormni znesek za urno postavko v skladu z vladno politiko, nagrajevanje v pač državnih podjetjih in institucijah, ki jih nadzoruje vlada.